Jesenski del akcije je uspel, pravijo pobudniki. Odziv občanov je bil namreč zadovoljiv. V okviru te akcije je komunala sodelovala v enem delu, ko smo omogočili pri nas prevzem steklenic in pa papirja in smo v tem jesenskem obdobju izdali 46 nalepk, zbrali nekaj več kot 100 kg papirja in nekaj več kot 700 steklenic. Do konca marca lahko občani sodelujejo v dejavnostih, med katerimi so družinski izlet v naravo, zbiranje papirja in stekla ter ekološko ustvarjanje. Poleg tega prinaša možnost zelene nalepke. Izlet, to pomeni, da uporabijo javno prevozno sredstvo, pa da nakupujejo okolju prijaznimi vrečkami. Vsaka opravljena dejavnost prinaša zeleno točko, tri zbrane točke pa nagrado, merilnik domače porabe električne energije. Vabim res vse občanke in občane, da skupaj delamo za naše okolje, ker je to osnovni namen te kampanje, s katero želimo seveda, da bo Novo mesto se postavilo na zemljevid tudi kot zeleno mesto. K temu pozivajo tudi novi ambasadori kampanje, rod gorjanskih tabornikov, ki svoje okolju prijazno poslanstvo razkrivajo že v svojem geslu, z naravo k boljšemu človeku. Prejšnji teden smo imeli rodovo sankanje, se je več kot 60 otrok sankalo v Kosovi dolini. Prej smo hodili in potem v bistvu smo tu naredili že za prvo nalepko. Na zimovanju bomo imeli kar nekaj teh vsebin. Smo se res odločili, da se bomo aktivno vključili v ta projekt in bomo izdelovali reciklirane vrečke za trgovino. Izdelovali pa bodo tudi ekoizdelke in širili pomen pohodništva. V akcijo se vključuje skoraj 100 tabornikov in vodnikov.